Drage dame, dragi gospodje, dobrodošli na kick-off večeru jesenskega programa Startup Maribor. Za nami je živahen del leta. V Startup Maribor smo letos izvedli že 85 dogodkov, ki se jih je udeležilo več kot 1600 posameznikov. Podprli smo več kot 30 podjetij in organizirali več kot 300 ur svetovanj top strokovnjakov. Da je zelo velika množica udeležencev, startupovcev, investitorjev. Spoznal sem tudi neke poslovneže, ki mislim, da nam bodo kasneje pomagali pri naši poslovni poti do realizacije, do uspešne poti našega startupa. Ful je bilo dobro, super organizirano, ful dobro osvetlitev, ful dober video je bil na začetku, pa ful novih ljudi sem spoznal. Ste na današnjem večeru spoznali koga zanimivega? V bistvu še sama ne morem verjeti, ampak spoznala sem samega kralja startupovcev v Mariboru. A se lahko prosim predstavite? Z Moniko smo stkala strateške načrte, kako bom skupaj prevzela kraljestvo startupov in zavladala temu svetu. Tako da lahko v bistvu z veseljem napoveva, da od danes naprej sem jaz kraljica startupa v Mariboru. Primorka. Oženjena Primorka.